Welcome to Croatia. Noća se snima. Adio YouTube. San Andres. Mi su gremo na San Andres. Viva Lapač. Nima veze. A pa tukaj dejansko pregledujejo pasi. Na enega so zdaj dobil. Bohet pa jemo noter. Pa ne sediva skupaj. Ne morem vam povedati, koliko sem pa zdajle srečna. To je trenutek sreče, to je, oh my god, koliko je lep. Dobro jutro, v bistvu je zdaj ura že okrog 12, malo pred 12. Včeraj sva si malo odpočila, malo pokopala, malo pogledala mesto. Danes greva pa že v bistvu na prvi mini izlet. In sicer greva v La Piscinita se imenuje, ali Westworld se mi zdi. In zdaj iščeva, ki bi bil avtobus, ker gre z avtobusom. In vroče je pač za umreti, jaz se nisem čist neč praktičnega prinesla. Imam neke oblekce, da bom lepa na slika, blablabla. Kaj pa kakšne kratke hlače, Lili. In zdaj moram nositi to, ker je vroče za umreti. Tako da ja, se javim, ko pridemo v La Piscinita. Ali pa mi, da se ful boji v globoke vode, tako da tukaj vem, zakaj takrat gremo. Tle sediva, kjer ne bi bil bus, že 15 minut in nobenega ni. V bistvu, zdaj sta prišla, ampak nisa vedela, je ta prav ali ni ta prav. Tako da čakamo naprej. Evo, smo dobili. Evo, lejte, kako je lep. Sam je ful ljudi. Sonček je ful lepa voda, drugač pa ni toliko. Kaj na Hrvaškem, dajte. Welcome to Croatia. Grada na dobro sim se naredila, pa ni glih dobrih lokacij. Pa nisem več povedala, da sem to kot kremel. Iz te skakalnice skača, pa sem to pogumna. Zdaj bova šla še malo snorklat. It's so funny, čekaj, kako bi jaz to zdaj dala gore? Jaz sem svojo cepo dal dole. Halo! Zdaj se bova posušila. Pa bova pa počas. Jaz bi že ful na San Luis, bomo videli, kako bo s tem planom. Huljva, kar nekaj ful najstrah. V bistvu mene še desetka bi bila kaj Igorjo. Da naj ne bi kdo vropal. Telefon imam v gatah. Prišla, srečno so prispela, noben naj ni vropal, ampak mislim, da tu ni glihta prava plaža, sicer ni to grdo, ampak so nekaj drugega skala, verjeti so šla narobno smer. Morava tja dol. Ej, ja, lejte. Evo, ful dober, ne vem, če lahko vidite, ampak tu je moj papo cel od Milke. Me not like. Prša nas sladoled, kar nekam v hišo bomo videli. Tole je bil pa tako dober sladoled, da ena A. Evo, zdaj greva tamlele, ampak žal vas ne moramo vzeti sabo. Jaz pa tu na nalogo, da nekam skriješ vse svoje stvari. Evo, fitness. Ja, tam vsi imaš pa malo za dipse. Evo, vidite, to je ful bliz. Tako da greva zdaj peš, tako da nisva dan že vse prehodila. Evo, Mido tukaj zaključujeva dan z vam, ker zdaj se verjetno dogajanje tudi zanimljuga in se vidimo jutri. Evo, dan pa skuteri, gremo malo na okrog. Mi se naj vprašali, misli, da sniško ali ne, in ne delaš te okuteri, ga ne se pokri na okrog. Ful hiter gre. Vidimo, kaj še nisva videla.
kar eni prišli na Mosel in bom mogla uporabljati na Snapseedu celjenje, da briše ljudi ven. Gremo napred. Ajde, drugače pa vidite, v Kolumbiji ne pospravljaj za sabo, povsod je milijon smeti, which sucks. Folka slika po tej rumeni črti. Tako moram pa gospodič v noge pucet. Gdje še tu? Še na mislim. Pa, pa. Tako sem pucala, ja sem se znucala. Sva že skoraj okrog otoka in zdaj sem sicer na tisti strani, kjer je za snorklanje in so take plaže, torej ful kamnite plaže, pač ne moreš niti v vodo, če nimaš čevlov in midva definitivno nimava čevlov. Tako da, ne vem, kuk sajta se pa že vozva približen. Vozva se že približen kakšne dve urce. Pa sva že skoraj cel otok češla, tako da je res mičkan otok. Povedal, da vam čestevno skremo. Zdaj sva tukile. Je ena taka postelca. Bova malo si odpočila v senčki, ker je posod sam sonce. Vidite ta švic. Gledam svoje učke malo. Kam si ga parkiral? Ja, skuterja ne znava za klienti, ne treba ga imeti na očeh. Čeprav realno, če bi ga kdo ukradil, kaj pa naredil, a vlaufal za njemu. Mister... Ne vem kaj. Situacija s kamari ni nič bolje, čeprav sem kupila nekaj za namazac, ampak to je bila najcenejša opcija. In nič ne deluje, normalno. Zdaj si vem danes kupiti ta drag sprej. Un kazik ful slav za kožo, ampak who cares? Sva naležala na plaži in nakopala, tlele je ful fajn, sva bila pod palmico, sva imela senčko in tu je tu za danes, zdaj pa tle se zdaj nekaj dogaja med našimi kuški, smo že kaj ena velika družina, ena punca je in sami fantje in vsi bi jo radi na padel, tako da ja, za danes se poslavljam, gremo spet pričakati sončni zahod. In se vidimo čez eno sekundo. Danes gremo na izletek in no teorije, tle kako pa karte ne znajo niti malo angliški in jih spoh nič ne razumela, tako da bomo videli. Upam, da bo prišla spoh danes nazaj. Večinoma nisem nič snemala iz tega otočka, zato ker sem se sem potapljala in dve zanimile ribe sem videla in sicer prva je bila lis, druga je bila pa ena taka zlato vijolčna. Ful je ljudi, ful preveč ljudi je za tuk mojih notok, pa dosti je trave potlek. Visto je lepo, ampak nisem preveč impresionirana, tukaj sem mislila, da bom. Koparke sem obdrgnila in čevla mova v celem mjuka noter. Dan sem jamra. Ne bi čez 10 minut čel in noben ga ni nikjer in ne veva, zdaj ni kjer je naš čovun. Ja, tu so naše.
čovn se najdel, tam nobenega poznanega človeka z ladice ni nikjer. Pa fajn je, ka ni tazga sončka danes, kaj je bilo tako oblačno. Smo prispeli, no je to. Še na tej strani. Čist preveč, ljudi bova še zastoparamo nazaj, kaj tole je. A ja, pa najprej nam je čovn crknul in smo čakali še nekaj časa, pa smo se pa umeli še skoraj čist zaleteli, so pule bi grozno. Pa še odspred sva sedela in mi je skoraj sidro v glavo vrgnil. Wow, samo je koliko je ljudi. Yo los traigo acá, amigos, para que esto va a ser un punto de encuentro para la hora de regreso. Es más fácil que ustedes me usen a mí que buscarlos a ustedes. Sabes que es un negro en la nieve, es un blanco perfecto. Así que me van a encontrar ahí. No hay problema, Marcia. Tam se seguro no va a copar, que así es para seguir. Porque ni toque por alma, ni toque por vada. Que odzante, tak park. Y son unito el ricuchero, y me va a quedar. Rekla, kamorkoli prideva, prineseva dež. Malo nekaj dežvat, kot ste videli, sem lih dal zajest in so vse na kupu. Po mojem, če ni sončka, nočejo priditi ven iz, ker je tle še ful od zadnji džungla, ampak tle noter ne bomo hodili. Zdaj greva gledat, če malo takole le. Če so kot Igora, viš, koliko je ful je pa užih hiši, zdaj te je velik, a ne, stoj kokos. Ful mi je čuden, ker na vsakom otoku, kamor sva šla, je na eno stran so une lepe te peščene plaže, na drug stran so pa kamnite, isto ono San Andres, kako je zanujo, vidite letalo. Če San Andres skos letala letijo in to ful blizko šere, zvečer sem se ulegla in je šel in presežem, to je bil tako bliz, da sem mislila me bo ubil. Ampak je bilo ful, ful, ful hudo. Zdaj razumem, da folk gre nekam in pač gleda letala, ki letijo nad nami, to feeling. Zdaj čakam, da gremo, ne bi šla tri, koraj tri. Ker bi šla rajno na plažo, ki je bila tukaj. Nimi už nič. Preveč je ljudi. Nima svojega mira in če ful je mrzla voda danes. Kar je ful čudno, da je mrzla voda tukaj. Pa še kopalke so nam drgnile. Evo, to zadnji dan, nek karneval. Samo da nas podoben način zaključim ta vlog. Včeraj nisem zaključila, ko so prišla iz izleta, so se šla še kopat, ful najo pekel, mene so kopalke totalno obdrgnile. Sem imela zvečer prav mehurje, ampak dobar. To je vse v redu. Zaenkrat je situacija taka, da sva včeraj dala eni punci, ki tukaj dela, da nama opere cuno. In še zdaj nimava teh cun, noben ga ni tle in ne veva, kaj bova. Ampak v glavnem, tukaj vlog zaključujem. Se vidimo v naslednjem vlogu in lepo se imajte. A ja, pa bolj je ful fajn. Razen na pekli. Čau. Na čau. A bi kdo kokos? What?